Predstavljamo tehnično stanje vozila Renault Koleos letnik 2017 za 94.000 prevoženimi kilometri. Zadnji izpušni lonec v odličnem stanju, zadnja prema na levi strani, blažilnik ter vzmet sta v odličnem stanju, prav tako na desni strani v brezhibnem mehanskem stanju. Ohišje zadnjega diferenciala je popolnoma tesno, obloga dna vozila levo ter desno sta brez posebnosti. Ponjava pod motorjem je popolnoma brez poškodb in v odličnem stanju. Prav tako tudi sprednja prema, končnik, manšeta ter vzmetenje. Vse komponente so v odličnem stanju. Prav tako tudi na desni strani je v odličnem stanju ter popolnoma brez poškodb. Spodnji del prednjega odbijača ima rahle površinske poškodbice. Vozilo je opremljeno z čisto novimi letnimi pneumatikami Bridgestone z letnikom izdelave 2021 ter 7 mm profila. Platišče je odlično ohranjeno ter popolnoma brez poškodb. Prav tako tudi prak vozila na levi strani brez najmanjših prask ali vdrtin. Platišče na zadnji levi strani je v odličnem stanju brez poškodb. Pneumatike imajo še 8 mm profila. Spodnji del zadnjega odbijača je v odličnem stanju brez najmanjših prask ali vdrtin. Pneumatika in platišče zadaj desno sta prav tako odlično ohranjena brez kakršnih koli poškodb. Prak vozila na desni strani je v odličnem stanju ter popolnoma brez posebnosti. Prav tako tudi pneumatika in platišče spredaj desno brez najmanjših poškodb ali prask.